Lepo pozdravljeni, javljava se iz najine prve države, Turčije. Trenutno smo na glavnem trgu v Istanbulu, tu je tudi znamenita Hagia Sofia in seveda z mano je tudi moja draga. Kaj pa počneš trenutno? Malo berem. Res, kaj pa bereš? Berem knjigo Brusa Liptona Učinek medenih tednov. Učinek medenih tednov, stanje blaženosti, strasti, energije in zdravja, ki izhaja iz globoke ljubezni. Tvoje življenje je čudovito, saj komaj čakaš, kdaj boš vstal, začel nov dan in se zahvalil vesolju, ker si živ.